če z vami bom spet nazaj, pa ne pozabi, da smo v tem stanovanju ženska jaz, pomeni, da jaz poskrbim, da je vse na svojem mestu, da je vse urejeno, pospravljeno, poprisano. Vem, vem. Kdaj si rekla, da moraš biti na letališču? Ob 9. zvečer. Se pravi, čez 3 ure. Tako je. Ljubi, še nekaj minut imava. Kaj, če bi ta čas koristila in se še malo? Zdaj ni čas za to, na letališče moraš, da ne boš zamudila. Ne pozabi, da moraš biti zaradi kontrole najmanj 2 ure prej tam. Vem, vem. Si pač samo mislila, če bi... Res nimava časa. Kaj pa misliš počet, ko me ne bo doma? Mislim sem, ko te ne bo doma, bi lahko povabil svojega prijatelja Tomaža. Že dolgo se nisva videla. Prav zato škoda, da ga samo tudi še nikoli nisi videla. Sicer pa je važno, da se vi dva končno srečata. Poznam te in vem, da pogrešaš svojega prijatelja. Kdaj praviš, da pride? Zmenila sva se za jutri zvečer. A tako, še na jutri. Kaj pa misliš počet nocoj? Nocoj? Bom sedel pred televizor in si naredil sproščen večer. Nalil si bom kozarček vina in si ogledal Jamieja Oliverja. A je to tisti angleški kuhar, ki kuha nak? Ta ja. Ima dobre recepte, ne? In kako hitro kuha. Super je. Rad bi izvedel za nove recepte, da bi te lahko presenetil z novim kosilom. Izvoli. To mi je všeč. Moj poljub, a? To ni. Mislila sem na nove recepte. Priznati moram, da nevarjetno dolgo kuhaš. Anton tudi ni slab. On kuha, ker je to pač njegova služba. Ampak ti... Ti si strastn, ko začneš vrteti kuhalnico v opombi. Kot kakšen umetnik si. Ljuba, zdaj je pa res čas, da spokaš. Prav. A mi pokličeš taksi? Ja, seveda. Halo, taksi? Prosim, če pridete sem po mojo ženo. A kam? Ja, v ulico Treh komarjev, številka 6. Tako je. Kdaj boste tukaj? Šele? Ne, ne, nič, bo še vse pravočasno, ja. Adio. Je kaj na robe? Ne, bo čez 10 minut. Ha, to je še dovolj zgodaj. Ljuba, a veš, da bi račo... Paris je v tem času prav čudovit. Si že bil tam? Ne. Kako pa potem veš? Mislim si, koga boš pa vse srečala. Ah, samo nekaj oseb iz modne branže. Rada bi svojo modo prodajala v Parizu. Veš, če uspeš v Parizu, potem si znan. Po celem svetu. V Parizu sledi Milano. Točno, Milano. Srce modnega sveta. Poznana svojo modo po celem svetu in jaz... Modna ikona. Tudi to. Reci, prosim Antonu, ne prinese prtljage do taksija. Ja, seveda. Anton? Anton! Želite? Prosim, če greste v najno spalnico in odnesete ženino prtljage do taksija. A, je taksi že tu? Ne, še ni. Bo pa vsak čas prišel. Dobro. Znat moram, da sem nevarjetno ponosna na te. A ja? Glej, poznam število moških, ki bi takšno situacijo skoristili in se šli moški pohod po mestu. Malo klube, malo najtlej, mlade punce. Ti pa ne. Ostaneš doma, gledaš kuharske oddaje, da me boš naslednjič presenetil s očarljivim kosilom. Kakšno srečo imam. Res je, in kakšno srečo imam še da jaz. Stavo. Bom jaz, bom jaz. Prosim? To ste vi, odlično. Takoj pride dol. Ljuba, taksi je že tu. Je Anton že spodaj? Ne, jaz sem tukaj. Dobro. Tako, ljubi.
Zdaj pa na pot, kot se reče, ljubčka. Adio. Adio, pozdravo se vrni. Bom, bom. Adio, pozdravo, ostani, pogaj mi še enkrat roko, pa na me nikar ne pozabi. Kalo, ljubica, kje si? A si že? Krasno, ja. Slažno te že pričakujem, prav bolan sem od čakanja. Kam da ne prideš? Ma, oprosti, pozdravo sem ti povedal. Ulica pred Komarjev številka 6, ni težko naj boš videla. A kada imamo načrto? To je presenečenje, ljubica. Da, pusti se presenetiti. Boš videla, je seveda. Čim pred redi, čakam te, ljubčka. Ma, kakšno presenečenje? Jaz bom njeno presenečenje, ne pa... Anton, pa saj imaš ključe. A ti nisem rekel, da imaj ključe zmiraj pri sebi. Zdaj smo v novem stanu. Želite, prosim? Dobar dan, ime mi je Roza. Dobar dan, želite? Dobar dan, gospod Koron. Kot rečeno, ime mi je Roza. Pa saj me poznate? Ne, ne poznam vas. Da seveda me poznate, sem asistentka vaše žene. Točno! Ste njena glavna asistentka. Vedela sem, da se ne boste spomnili. Kako vidim? Ste sami? Ja, ja, moja žena je pravkar odšla na letališče. Paris. Ne vem, ne. Pravzaprav bi jo morali srečati. A ne bi morali tudi vi z njo? Kaj? Je v Paris, vendar pa ne bo šla sama tja. Potrebuje asistentko ob sebi, a ne? Pravzaprav ja. Samo tokrat me je naročila, da ne ostanem tu in da svoje delo opravljam od tu in da mi bo po telefonu dala navodila za delo. Ba je bi imela rada mil pred mano. Pa slučajno veste, zakaj me je poklicala sem? Sama namreč nimam pojma. Jaz tudi ne. Veste, malo mi je narodno biti tu, tako sama. Z vami. Navadi sem sama z vašo ženo in to mi jo premarjavi s tem dosti bolj prijetna družba, kot pa to zdajle tu. Ja, veste, tudi jaz pravzaprav nisem bit vaje takole sam v ženski družbi doma, razen seveda svojo ženo. Gospod bi vas lahko nekaj prosila. Seveda, pa povejte. Pravzaprav tega ne počnem, veste, ja. Mano mi je nerodno. To počnem samo v stresu, samo takrat. Razumete? O čem govorite? Ali bi vas lahko prosila za požirek vode? Vode? Ja, vode! Vode, veste, trenutno ni. Oziroma, je. Samo nam je mestna uprava sporočila, da je neužitna, pa je, da je okužena. Našli so bakterije, ki imajo zelo nevšečen učinek na prebavni sistem telesa. Če razumete, kaj hočem reči, raje popite kaj drugega. Ne vem, kaj vi... mogoče sok. Ma ne sok! Popite nekaj bolj konkretnega. Veste, jaz pravzaprav ne pijem, mislim, alkoholnih pijač. Veste, ne prenesem jih, na naslednji dan se mi vrti v glavi, bruham, slavo mi je. Ampak, en požirek bi pa že lahko, a ne? A bi slukaj? Ja, seveda, boste videli, en požirek vas ne bo uničil, naši se boste spostili. Se vam si ne sproščena? Ne. En požirek? Če misli? Ja, seveda. Kaj vam smet ponuditi? Vino? Ne. Vino? Konjak? Ne, potem pa en šnops. Šnops, ja seveda, šnops. Rade volje en požirek šnopsa za gospodično vozo. Izvolite, en požirek za živce. Kaj
Kaj pa vi ne boste popili z mano in požirati? Vi ste rabi, ampak danes me še čaka. Kaj vas danes še čaka? Televizor. Danes me še čaka televizor. Da si zapomnim recepte, mora biti trez, veste. Recepte? Ja, ogledal si bom oddaje Jamie Oliverja. A, daj ima pa dobre recepte in kako hipo kuha, super je, ja. Da bo le kmalo izginila, sicer bom imel težave. Bog ve, če je mi žena poslala sem. To bi bilo grozno. Takole, gospa Roza, še en požirek za napot, a ne? Za napot? Pa saj sem komaj prišla. V smislu, ker moje žene ni doma, bi lahko šli domov. Ne, niste me dobro razumeli, ne. Ne, glede, vaša žena ne pospreme na podobanju, ker mi naročila, da naj svoje delo opravljam iz njenega... Vašega? Kaj? Majnega stanovanja in to pomenimo, da bomo sadi tu. Už men in Jasmin bo vsak čas tu. Verjemite mi, gospodična Roza, da se lahko mirne duše vrnete domov in pridete jutri zjutraj. Do takrat bo žena letela. In v tem času ni nič s telefoniranjem. Veste, to se tudi meni zdi čudno, zakaj bi morali biti že danes tu. Vendar mi je izredno naročila. Pa imate kakšno idejo, zakaj vam je žena tu naročila? Ne, niti slučajno. Izvolite, gospa Roza. Vi boste danes prebedeli pri meni. A lahko nekaj vprašam? Izvolite. Ste samska? Kaj? Kako to mislite? Imate koga v življenju? Zaenkrat ne. Pa vam nič ne manjka? Kaj ne bi mi pa manjkalo? Kaj pa vem? Kupne ulice, prijetni popoldnevi v dvoje, partnerstvo nasploh. A to mislite, ja imela sem vas mere, v katerem sem vse to imela. Sam da kratko. Pa ne, da bi bo zdaj začel zasliševati. Jaj? Kaj? Ja, vaš odnos. Mislim, da je bilo prekratko, da bi lahko kaj povedala o tem. Po treh dneh jo je kar popihal. Čudno. In vas to ne mika več? Ah, kje pa? Teh par minut v postelji in prenašanje drugega cele dneve. Grozna predstava. Aj, sem sama in imam svoj mir. Delam, kar hočem in mi nihče ne more graditi življenja. Poglej, koliko ljudi si dela potravico samo za eno stvar, ali je partner ob njihovi odsotnosti zvest? Meni pa tega ni treba, ker ga pač nimam. In tudi na potovanjih mu ne morem biti nezveste, razumete? Da se na poklicnih potovanjih nahajate v moški družbi? Jasno, zakaj pa mislite, da gremo potovat? Moja žena? A gospod, se lahko gre malo osvežiti. Ja, seveda. Pojdite kar v spalnico za goste. Za vrat levo boste našli vse, kar potrebujete. Čakaj ti, baba. A tako je s tabo. Leta in leta ti zaupam. Sem mnenja, da si na poklicnih potovanjih. V resnici pa so ta potovanja samo razlog, da se lahko družiš z drugimi moškimi. Jaz pa sedim doma kot en bukar. Halo? Jasmin, a ti si? Kje si? Veš, da te komaj čakam. Kaj si? Zgubila si se. Ma kje si zdaj? Ma to je čisto blizu, ljubica. Pojdi po tej cesti naravnost naprej, samo nekaj blokov še, potem boš videla ulica Treh komarjev. Ja, potem pojdi po številki 6, večna cvrtna rumena hiša, oddaleč boš videla. Imenitno, ja, čim prej pridi, čakam te, ljubčka. Ma kaj je s tabo?
Tomaš? Živijo, Janez. Tomaš, kaj pa ti tukaj danes? Tomaš, pričakoval sem te šele jutri. Ja, vem. A jutri nimam časa, ker imam nujen posvet. Zato sem se odločil, da pridem že danes na najem božji večer. Danes? Ja, zakaj pa ne? Ja, zakaj ne? Kako naj rečem? Ja, veš, danes sem si prav zato pogledal oddaje in si naredil bolj miren večer. Kakšne oddaje pa misliš gledati? Če mi je olivo da? Aj, ima dobre recepte. In kako hitro kuha, super je. Super je, ja. Tomaš, da si ti danes tukaj. Jej, kaj ne bobe, ne? Nisem ga čakoval. Jej, ja, ne, nik ni ne bobe. Mogoče sem malo presenečen. S čim ti lahko posrežem? Kozače konjaka bi. Super, bom jaz tudi. Na zdravje, da si ti danes tukaj, Tomaš. Na zdravje, jaz si že omenil. Nisem pričakoval. Če bi te pričakoval že danes, bi seveda pripravil zalogo piva. Tako pa, saj veš, da ponavadi nimam piva doma, tako da mislim, da boš kmalo očel, a ne? A ja, ker nimaš piva? Zato ja. No, meni zarastuje tudi tale konj. Žal. Kaj? Žal, da nimam piva, sem hotel reč. In Mirja ni doma? Ne, odšla je na službeno potovanje. Super, da jo bom končno spoznal. Odšla je v Pariz. V Pariz? Tako daleč? Tam sem že bil. Je čudovito lepo mesto. Imenitna Eiffel Stol, pa francoska dekleta, prečudovito vidke ženske so simpatič. Francoze tudi. Ja, zdaj pa ne veš. A veš, da se Pariz imenuje mesto za ljubljencev? Vem, ja tudi o mlado povrčenci nam dene tedne. Ali pa taki, ki bi radi varali svojega partnerja. Ma daj, no, nekaj že enkrat prosim, me že itak dovolja ti. Ja, ker je Mirja šlapja, nik se ne boj, ona ni taka. Ve, da je povrčena stava, da tebe nikoli ne bi varala. O, ti si pa iz drugega testa. Kaj, jaz sem... Če pa ima žensko spalici, takoj kot tvoja žena odpoduje v Pariz. Kdo pa ste, če smem vprašati? Tomaš, ni te pokoju, da bela ljubica, to je asistenta moje žene. A, razumem, tajnica tvoje žene, šveci pa Pariz star jasnec. Ne, nobena tajnica ni, to je asistenta, pa prava resnična, brez skritih odnosov. A ja? Ja, če je pa tako, da se predstavim. Tomaš je Janezov prijatelj, gospa... Roza. Gospa Roza, o, kakšno lepo ime. Kako zveni, kot sve. Zbodica. Ja, ne, zbodica mi. Sprej lepo barvo. Roza. Gospod Janez, veste, kaj se ti zdi čudno? Kaj? Da pre vas v kopalnici nimate nobenih potrebščin. Prosim? Samo brisače v kopalnici. In postelje je urejena kot... Tedne. Ali pa taki... Tedne. Ali pa taki, ki bi radi varali svojega partnerja. Ma daj, no, nekaj že enkrat prosim, me že itak dovolja ti. A ja, ker je Mirja šlapja, nik se ne boj, ona ni taka. Ve, da je poučena stava, da tebe nikoli ne bi varala. O, ti si pa iz drugega testa. Kaj, jaz sem... Če pa ima žensko spalici, takoj kot tvoja žena odpoduje v Pariz. Kdo pa ste, če smem vprašati? Tomaš, ni te pokoju, da bela ljubica, to je asistenta moje žene. A, razumem, tajnica tvoje žene, šveci pa Pariza star jasnec. Nobena tajnica ni, to je asistenta, pa prava resnična, brez skritih odnosov. A ja, če je pa tako, da se predstavim. Tomaš je Janezov prijatelj, gospa... Gospa Roza, o, kakšno lepo ime, kako zveni, kot sve. Zbodica. Ja, ne, zbodica mi, sprej lepo barvo. Roza. Gospod Janez, veste, kaj se ti zdi čudno? Kaj? Da pre vas v kopalnici nimate nobenih potrebščin. Prosim? Samo brisače v kopalnici. Tedne. Ali pa taki... Tedne. Ali pa taki, ki bi radi varali svojega partnerja. Ma daj, no, nekaj že enkrat prosim, me že itak dovolja ti.
Ja, Kremirja šlapti ah, nič se ne boj, ona ni taka. Vede je poučena stava, ne tebe nikoli ne bi barala. O, ti si pa iz drugega testa. Kaj, jaz sem... Če pa ima žensko v spalici, takoj kot tvoja žena odpoduje v Pariz. Kdo pa ste, če smem vprašat? Tomaš, vidite, kako je bilo bela ljubica, to je asistenta moje žene. A, razumem, tajnica tvoje žene, špeci pa prebrisa star jasnic. Nobena tajnica ni, to je asistenta, ta prava resnična, brez skritih odnosov. A ja, ja, če je pa tako, da se predstavim. Tomaš, Janezov prijatelj, gospa... Roza. Gospa Roza, o, kakšno lepo ime. Kako zveni kot sve? Zvodica. Ja, ja, ne, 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 zvodica mi, s prelepo barvo. Roza. Gospodjane, zveste, kaj se ti zdi tu? Kaj? Na pre vas v kopalnici nimate nobenih potrebščin. Prosim? Samo brisače v kopalnici in postelje je urejena, kot da čaka na nekoga. Ja, veste, gospa Roza, bili ste v naši spalnici za goste, ta je zmeraj takole pripravljena. Svetljem na posteli. Točno tako, ja. Da se mi pa zdi sveže na bramo. Ah, to je samo vtis, je plastično. A ja, gospod Janez, vas tako nekaj prosim? Seveda. Lahko dobila en kozarec šnopsa, da nazdravim s tem šarmantnim gospodom. Seveda, gospa Roza, seveda, radne volje, izvolite. Najlepša hvala. Nazdravuj, gospod Tomaš. Nazdravuj, gospa Roza. Nazdravuj, vsem skupaj. Bi vam tako že nekaj posila? Ja, ste videla, kaj povedite? Malo mi je nevodno. Je že preveč. Edne. Ali pa take, Edne. Ali pa take, ki bi radi varali svojega partnerja. Ma daj, no, nekaj že enkrat prosim, me že itak dovolj je ti. A ja, Kremirja šlapja, ah, nič se ne boj, ona ni taka. Vede je poučena stava, ne tebe nikoli ne bi barala. O, ti si pa iz drugega testa. Kaj, jaz sem... Če pa ima žensko v spalici, takoj kot tvoja žena odpoduje v Pariz. Kdo pa ste, če smem vprašat? Tomaš, vidite, kako je bilo bela ljubica, to je asistenta moje žene. A, razumem, tajnica tvoje žene, špeci pa prebrisa star jasnic. Nobena tajnica ni, to je asistenta, ta prava resnična, brez skritih odnosov. A ja, ja, če je pa tako, da se predstavim. Tomaš, Janezov prijatelj, gospa... Roza. Gospa Roza, o, kakšno lepo ime. Kako zveni kot sve? Zvodica. Ja, ja, ne, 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 zvodica mi, s prelepo barvo. Roza. Gospod Janez, veste, kaj se ti zdi tu? Kaj? Na pre vas v kopalnici nimate nobenih potrebščin. Prosim? Samo brisače v kopalnici in postelje je urejena, kot da čaka na nekoga. Ja, veste, gospa Roza, bili ste v naši spalnici za goste. Edne. Ali pa take. Edne. Ali pa take, ki bi radi varali svojega partnerja. Ma daj, no, nekaj že enkrat prosim, me že itak dovolj je ti. A ja, Kremirja šlapja, ah, nič se ne boj, ona ni taka. Vede je poučena stava, ne tebe nikoli ne bi barala. O, ti si pa iz drugega testa. Kaj, jaz sem... Če pa ima žensko v spalici, takoj kot tvoja žena odpoduje v Pariz. Kdo pa ste, če smem vprašat? Tomaš, vidite, kako je bilo bela ljubica, to je asistenta moje žene. A, razumem, tajnica tvoje žene, špeci pa prebrisa star jasnic. Nobena tajnica ni, to je asistenta, ta prava resnična, brez skritih odnosov. A ja, ja, če je pa tako, da se predstavim. Tomaš, Janezov prijatelj, gospa... Roza. Gospa Roza, o, kakšno lepo ime. Kako zveni kot sve? Zvodica. Ja, ja, ne, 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 zvodica mi, s prelepo barvo. Roza. Gospod Janez, veste, kaj se ti zdi tu? Kaj? Na pre vas v kopalnici nimate nobenih potrebščin. Prosim? Samo brisače v kopalnici in postelje je urejena, kot da čaka na nekoga.
Ja, veste, gospa Roza, bili ste v naši spalnici za goste, ta je zmeraj tako lepo pripravljena. Svet je na posti. Točno tako, da? Se mi pa zdi sveže nabrano. To je samo vtis, je plastično. A ja, gospod Janez, vas lahko nekaj prosim? Seveda. Lahko dobila en kozarec šnopsa, da nas zdravim s tem šarmantnim gospodom. Seveda, gospa Roza, seveda, radi volje, izvolite. Najlepša hvala. Na zdravje, gospod Tomas. Na zdravje, gospa Roza. Na zdravje, vsem skupaj. Bi vam tako še nekaj posila? Ja, seveda, kaj povedite? Malo mi je nevodno. Je že preveč. Bi lahko imela nekaj za pregrizit? Dalej šnops mi pa pošteno zagnal prebavni sistem. Ni problema, bomo na hitrco nekaj malega pojedli. Anton! Anton! Želite? Anton, prosim, če bi nam pripravili nekaj malega za podlo. Že kuham večerjo. Ne, napačno ste me razumeli, da tale pa tukaj nekaj malega. Narezek. A ja, kaj bomo štalo, vržem stvar? Ne, ne, za božo ne, tiste je za kasneje. Ko bom sedel pred televizorjem? A ja, a tisto malo naredim sedaj ali potem, ko bom končal večer? Sedaj, sedaj. A, tam je nekaj malega za pot. Pa, gospod Rozi, vzemite v seboj v kuhinjo, da bo preverila, kakšne so vaše sestavine. Mene sploh ne zanimajo njegove sestavine. On je kuha, on bo že vedel, kaj dela. Pojdite raje z njim v kuhinjo. Kaj bi raje ostala pri tem šarmantnim gospodom? Zato boste imeli še dovolj časa, veste, kuhar je malo senilni in je bolje, da ga kdo spremlja pri kuhanju. Če pa tako? Jaz. Izvolite. Pa vas pravi bolje pospremam v kuhinjo. Jaz se upam. Tomaš, Tomaš, čakaj. Kaj bi rad? Sedi. Jaz sem pa raj šel v kuhinjo na zahovat kuharja. Ne, potrebujem te tukaj. Zakaj pa? Zaradi ene take zadeve. Kakšne zadeve? Veš, nisem bil čisto iskren do tebe. Ajja. A, kako ne ti rečem? Glej, pravzaprav sem vesel, da si tukaj. Vse si moj prijatelj in se že dolgo poznava, ne? Tako je. Vidiš, tale Roza je očitno tu, ker jo je očitno moja žena poslala sem, da bi preverila, če si meni zvest ali ne. Kdej, no! Ta šarmantna sistemka naj bi bila tu, da bi te kontrolirala? Točno tak. Nekaj tu ni uvedel. Kako pa veš? Mi je povedala. Roza! Ona ti je to kar povedala? Ne, ampak zelo jasno mi je namignila, da mora biti tu po navočinu moja žena. Ja kaj pa ne to drugega pomeni, kot da me žena hoče kontrolirati? In veš, kaj mi je še povedala? Kaj? Povedala je, da ženske hodijo na službena potovanja zaradi moških. Tomaš, moja žena me baha. Nemogoče. In to ti je povedala Roza? Ja, namignila je. Povedala je, da ženske hodijo zaradi moških na službena potovanja. Tomaš, moja žena me baha. Druži se z drugimi moškimi, hodi z njimi na večerjo. Po večerji pa... Kot da bi pustila najno ljubezni doma. O, mami! To je grozno! Tvoja žena te vara, tebe poštenjaka! Ni pošteno! Ja, tu ne spoštenjaka, ti je mogoče malce pretirano. Imaš pa prav. Ni pošteno, da meni potika, da se mi ne zvest, medel, ko me ona vara z drugimi. To ni fair! Sediš tu, veš, da te tvoja žena vara in ne odletiš za njo, da bi jo razkrinkal. Saj ravno v tem je problem, ker bi ona lahko razkrinkala mene. Tebe? Ja. Ne razumem, kako to misliš? Vidiš, danes večer te nisi pričakoval, ker imam pač v načrtu nekaj drugega. Aj ja. Eno žensko. Ti drugo žensko? Lepa, velika ženska je. To reši Jasmin. Jasmin. Ja, tako je ime. Viš, ona nič ne ve o miri. Niti sam jo se ne, da sem poročen, zato sem moral do zadnjega detalja v stanovanju vse tako prepraviti, da bo mislila, da sem samski. Zdaj razumem, zakaj si s
pustil ženino sliko v omaro. Točno. In jaz nisem vsega. Že zdavne bi morala biti, hvala Bogu, ni vedela pot do mojega novega stanovanja. To je pa sreča. Sreča, ja. Pa tudi smola, ker imam zdaj dva človeka odveč v tem stanovanju. Dva človeka? Ja, seveda, ti in Roza. Točno, drži, ja. Mi pa sva odveč. Ja, torej. Kaj se mene tiče, jaz bi že bil pripravljen ljudi, to zakaj pa ne, zdaj sva prijatelja. Samo Jasmin, ja, nje pa mislim, da se tako hitro ne boš znebil. Velik problem, da Roza. To je pa zelo velika težava. Daj, Antonin, mal kuriča! Zdaj ne gleda za rezek, za nas. Prej, kuha vas hošno, jedi mi ni hotel povedati, za koga je. Kuha za naprej, za rezervo. Tako dolgo hrano. Zato sem ga tudi najel. Ja, sem sicer me nekaj nakladal, da kuha za gospoda in še za nekoga. Pa si nisem mogla priti na jasno, koga misli s tem. A slučajno počakujete obis? Ne, kje pa. Najbolj vam je hotel povedati, da kuha za sosede čez cesto. Z njimi se je spoprijateljil in od časa do časa jim pripravi večerjo ali pa kosilo. V vaši kuhini? Ja, za ta čas vzame našo kuhinjo v najem. Vaš kuha vzame vašo kuhinjo v najem, če kuha za druge? No. Gospa Roza, ne omenjajte mu tega. Veste, kuha je malo občutljiv, kar se tiče kuhinje. Razumem. Nič o sosedih in nič o najeti kuhinjo. Jasmin, kje si? Pa nisi našla hiše? Ma kaj vidiš? Točno. In za tistim grmom je garaža, a ne? No, vidiš, sedaj se pa obrni na desno, tam so hišna vrata. Pozvoni v tretji vrsti od spode. Si razumela? Vidna. Tomaš, sedaj sva pa v kaši. Sva? Ti si v kaši. Tomaš, moraš mi pomagati. Jaz tebi, o, ne. Tale štorje mi je za nos prevelika. Tomaš, prosim te, potrebujem nekoga, ki mi bo stal v stran. Tole si kar sam poredi. Tomaš, ne bodi tako neozmiljen. Jaz bi isto storil zame. O, poznam te. Kaj takega ti zame ne bi nikoli storil. Mogoče imaš prav, ampak samo zato, ker si prepošten in se ne bi nikoli znašel v taki situaciji. Veš, jaz pa sem slabič in, kako naj rečem, ženskam sem prikupen. Jasmin je tukaj. Tomaš, zdaj gre za res. Tomaš, moraš mi pomagati. Jasmin, ljubica, končno si prišla. Kako strašno, strastno sem pričakoval. Živijo. Živijo. O, to je pa lepo. Si težko našla sem? Ne, lahko bi mi povedal, da si na šestici pa bi prej našla. Kdo pa je to? To je Tomaš, moj prijatelj. Tomaš, to je moja Jasmin. Me veseli. Mene tudi. Imaš pa lepo stanovanje. Je bilo pa go? Precej, ampak itak veš, da nisem ravno reven in staro stanovanje mi je spodajal. Pokrilo nekaj stroškov, tako da je bil nakup skoraj nezačuten. In kje je kaj? Misliš, katera soba? Seveda, noček, kje je najna spalnica, da bom lahko odložila svoje stvari? Seveda, oprosti, tvoja spalnica je tukaj. Moja spalnica? Kaj ne to pomeni? Da danes večer ne bova skupaj? Seveda bova skupaj danes, saj tega se najbolj veselim. Najna spalnica je tukaj. Zakaj ste pa potem rekel tvoja? Svojih stvari še nimam notri, so še v skrambi. Tam so stvari, ki jih treba še urediti, mislim, pohištvo, prtljaga, električni stroj, pa saj sama veš, da se v primenjavi stanovanj ena soba vedno uporabi za stvari, ki jih ni moč takoj kam dat. E, to je tista soba, da? To da, da, ja. No, dobro, v redu, kak pa hočeš? Na vsak način bom jaz svojo prtljago mislo spalnico, ti boš pa za svoj že sam poskrbel.
To morava spraviti stanovanja, prednji jo Jasmin odkrije. Če bi se srečali, ne bi bilo dobro. Ja, za najo bi bilo še slabše. Zato sem skoval naslednji načrt. Rozo bom zavival kot rožo, dokler ne bo zastalo. Potem jo boš ti odpeljal na njen dom. Ko se bo Roza jutri zjutraj zbudila in se ne bo spomnila, kako je prišla tja, ji bo vam midva rekla, da je nenadoma postalo slabo in da si jo ti odpeljal na njen dom. Ne vem, če je to dobra ideja. Gospodjade, zakaj ste tako hitro zbežali? Ja, vas lahko nekaj vozim. Seveda, kaj povedi? A lahko dobim še enko za več? Ja, to pa z veseljem. Ja. Kdo ste vi? No, pa saj ste ga prej ne spoznali, to je Tomaž, moj prijatelj. Saj res, čisto sem pozabila, vi ste tam upomnili, da je kako prijetno. Dalje, Tomaž, dalje. A to ni čisto močečko, polno pa ti ni tako vlad poslušal, če bo človek napoveduje o svojem življenju. Če tak malo, da se bom zatreskala od tega kuhanja. Dobro, res, dobro. Janez, tukaj si! In kaj je, ljubica? Janez, lučno delo v moji spalnici. A mi lahko šel pogledat, prosim? Seveda, takoj bom naročil Antonu, da zamenja žarnico. Ne. Antone ne varam. To ne maraš. Sem se še sploh nista spoznala. Pa sem že dosti slišala o njem. Ne maram pa in pika. Ne razumem. Jaz sem je rekel, da je Anton malo, kako ne rečem, svoje glavo in da naj nikar ne govorim kuhinjo. Razumem. Res je. Anton je malo kidaški, kar se tiče kuhinje. Ne smeš mu zameriti. Poškodba iz vojne. Kaj res? Res. Zato moraš biti z njim nekoliko obzirna. Ja, kaj pa je bilo? Med ofenzivo je bil v kuhinji, kot vsak popoldan je pripravljal večerjo. Zatrobile so sirene. Anton bi moral zapustiti kuhinjo. Tega pa kot otrok ni iz revnih družinskih razmer ni bil vajen. Preprosto ni zmogel. Hrana naj se ne meče na tla ali uniči. Vse eno, kaj se dogaja. Hrano je treba spoštovati in varovati. Granata je udarna. Točno v kuhinjo. Stene so se stresle. In šrapnel ga je zadel v glavo. Ja, ga je zadel, ja. In od takrat je Anton vedno čudaški, kada je v kuhinji. Zato nikoli ne smeš k njemu v kuhinjo brez najave. Lahko bi se ustrašil in šrapnel, ki ga ima še zmire v glavi, bi povzročil takojšnjo smrt. Šrapnel ga bo ubil. Tako je. In ne smeš mu tega omenjati, veš, on se tega ne spominja. Tajil bo. To je pa hudo. Dobro, nikoli ne znajave o kuhinjo, ne govori o šrapnelu. Nikoli ne znajave o kuhinjo, ne govori o šrapnelu. Tomaj, to sta si pa dobro izmislila. Sam tega ne bi mogel bolje izpeljati. Anton ne bo šrapnel v glavi in smrt, ki ga bo zadela, če se v kuhinji ustraši. Ta ne bo šla tako hudo. Ja, ne počakaj, poslušaj. Inženjer Mič. Ko bo izvedel, kaj ima Jasmin za bregom. Naja, ta Jasmin tudi ni pita pravi. Že v življenju zmeraj najdejo isti skupno pot. Janez, neko zvoni! Janez, neko pri vrati! No, bom pa samo prav. Dobro večer. Dobro večer, vi ste? Prosim? Kdo ste vi? Jaz sem Tomaž, Janezov prijatelj in vi ste? Mirja, Janezova žena. A to ste vi, no lepo, da se končno srečala, to je pa dobro. Vi ste torej Tomaž, nisem pričakovala, da ste tako. Ne, kakšni pa ste mislili, da sem? Ja, pa vem, malo bolj. Janez mi je rekel, da danes letite v Pariz. In ste že nazaj, kako to? Veste, polet so odpovedali in bom lahko letela šele jutri, pa sem se vrnila, da bom. Janez bo presenečen. Zagotovo presenečen. Kaj pa vi, Janez mi je rekel, da pridete šele jutri? Ja, vem, samo jutri vam nujem posvete, zato sem prišel že danes. Tako, lepo. Kje pa je Janez? Janez pa je z Antonom v kuhinje kuhata. Kuhata. No prav, potem jo ne bom pomotila. Vem, da se oba rada skupaj v kuhinji. Kaj pa vi delate? Sedaj je tudi vas. Ne, mislim v življenju.
življenju, s čim se preživljate? Jaz, ja. Jaz pomagam bratu v stiski. Kaj pravite? Sem v posvetovalnici, pomagamo ljudem s posebnimi potrebami. Državna služba. Ne, ne, smo privatno podjetje, nepotrebno podjetje, delujemo samo v tem mestu, ne poznate nas. Vedno smo prvovali ljudi, ki se zauzemajo za kupje, jim stojijo ob strani, posebno, če si jim slabo godi. Tako je. Veste, da Janez svoj čas prejedel v takšnem podjetju. Mislim, da je bil Karitas. A ja? Živel je za ruge. Rad jim je pomagal in stal ob strani. Občudovala sem ga. Aj, ja? Ja, Janez je vedno bil človek, ki je raje pomagal drugim, kot da se je pustil, da bi drug pomaga njemu. Glega, no! A veste, da smo se z Janezom spoznala v Karitas? Ne, nisem vedel. Res je! Kot mlada študentka sem hodila na Karitas. Ampak ne zato, da bi tam nakupovala. Tega mi ni bilo potrebno pri mojih bogatih staršev. Ne. Hodila sem tja, da sem študirala obleke. V drugih trgovinah si našel obleke, ki so bile v modi. V Karitasu pa si našel stvari iz predavnega časa. No, bila sem torej tam in se pustila inspirirati v šivov, rezov, barve, oblike na sploh. Ko sem se ravno ogledala obleko, je nenadoma trčil Janez od mene in obleka mi je padla na tla. Tako jo je vzkrajal, ali je bil popravljen vzkrajal, da mi jo kupi. Nismo mogli dopovedati, da obleke ne potrebujem. Konec koncev sem šla iz trgovine z obleko v eni in z Janezom v roki čez cesto na kavo. Zanimivo. Ampak to še ni vse. Točno ta obleka je bila osnova za moj prvi modni preboj. Pravzaprav mi je s tem omogočil karijero. Marsikaj bodo ljubili. Ja, zelo ste mu lahko hvaležni. Vam lahko nekaj zaupam? Ja, seveda. A me nikakor ne smem izdati. Ne bom. V Pariz nisi namenjena zaradi službenih opravkov. Mislim, ne samo zaradi. V Parizu bom pripravila najin drugi medeni teden. A tako, prvi medeni teden ni bil dovolj? Drži. Žal sem bila takrat v fazi, ko sem bila zelo upeta v biznis. Za moža nisem imela dosti kaj časa. Kamorkoli sva prišla, potovala sva po celem svetu. Samo za en tek več časa se res nisem mogla privoščiti, da bi bil salon zaprl. Sem visela na telefonu in mislim, da mi je to nekam zameral. Razumem. In ta drugi medeni teden bi bil za njega... Nekaj vrste poplačilo za vse potrpljenje, ki ga ima z mano. Razumem. Še, prosim vas, da naučite. On dela nas ne zvedi. Razumem. Je moja asistenta tu? Kdo, prosim? Moja asistenta Roza. A Roza, ja. Roza je pa tu, ja. Kje pa je? Kdo? Ja, Roza. Ja, ne vem, če že ni odšla. Ja, govorim. Tako, Anton, prosim, če greste v sobo in zamenjate žarnico. Ja, zakaj? Jaz? A ker je petek in noben električan ni na razpolago. Žarnico zamenjati, to jaz. Kaj je zelo? Še počel v tej hiši? Tomaš, vse gre kot po maslu, še malo pa bo zanimla konca filija. Peli jo, prosim, do avtobusne postaje in jo pospremi domov. Jaz pa se bom ta čas posvetil, Jasmin, veš. Ves večer je sama, jaz se moram pa ukvarjati s takimi bedarijami. Janez. Viš, spala trdi, da nič ne prenese, potem pa vliva vase, da je veselje. Janez, nekaj ti moram povedati. A veš, da je napadla Antona in se je hotela čisto vsega izpovedati in niti ni opazila, da si je Anton dal za maške v ušesa. Janez, ni stičal. Nekaj ti moram povedati. Ja, kasneje. Najprej boš pospremil vožo domov, poveš mi lahko jutre. Jasmin, ljubica, oprosti, da se ti ne posvečam. Viš, z Antonom sva se posvetovala glede večerje in ko oba dva kuhava, nama preprosto čast beži, tako da... Ah, je že vrlo. Razumem. Razumeš? Ja, seveda. Hej, Anton naj ima svoj rajček, Mira pa bo imela svojega. Tako je. Super bo. Super.
pa bo ta večer. In vsi ostali večeri, ljubček, tudi. Tako je, in vsi ostali večeri bodo tudi super. Z ostalimi večeri misliš vsi, ki bodo še sledili v naslednjih mesecih, a ne? Najprej bova nekaj lepega pojedla, nato si bova naredila romantičen večer, imam sveče sabo, in nato pa... Nato se bova mi dva ljubila. Ma ne, gospa Roza, nikaj ne borite tako stroge sama sabo. Ne, jaz nikoli nisem tako pogledala. Ma nič ne vidim. A, gledajte, no, kaj jaz sem zaljubila, kakšna sramota. Hvala, gospodina, da se ne želim. Ona je zelo netolerantna, kar se tiče alkohola. Vem, vem, nima rada, če si kdo preveč napije. Ko sem bila še mlada, sem pred svojim prvim javnim nastopom se tako pijanila in sem skoraj zrešila vstop v modni svet. Nikoli popivat, to je sramotno. Ja, to so njene besede. Nikoli popivat, to je sramotno. Ja, ne, ti so ti, si to ti, a ne? Ja, ja, ljuba. Mirjo, kaj pa ti tukaj? Sem mislil, da si na poti v Pariz. Presenečenje. Presenečenje. In to kakšno? Kaj se je zgodilo? Poletce odpovedali. Če ne jutri lahko letim, pa sem se vrnila domov. A ja? Ja. Videti si precej presenečen, da ne rečem. Šokiram. Ne, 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 ljuba, ne, ne. Veselil sem se večera s Jamiem Oliverjem. Zdaj si tukaj ti. Oh, ljubi, če se ti večer s Jamiem Oliverjem tako pomembni, potem se jih lahko ogledam dan skupaj in sicer v spalni. Vrhunska ideja. A ne, da. Kuhanje v popolnoma novi dimenziji. Tako je. Kdo pa še gleda kuharske oddaje za lahko noč? Tomaš! Nisi mogel povedati, da se je moja žena vrnila domov. Ja, ravno to si ti bo to odpovedati, odkar je prišla. Da se kofa! Ja, to kakšno, jaz ne bom počakaj spokal. Jaz bi ustavil. Počakaj, kaj to pomeni? Nič. Ja, kaj nič? Nič, samo to je to tvoje problem in ne moj. A tako. Sedaj je tudi tvoj problem, prijatelček. O, to pa ne. Zakaj da ne? Jaz sem tu samo na obisku. Sedaj, to je kriza, me ne moreš pustiti na cedilu. Pa te bom. Ti bom pa takole povedal. Videl si vozo in si jo zaprl omaro. A misliš, da moja žena nič ne bo rekla, ko bo videla njeno asistentko hudo vinjeno v najnem stanovanju? Seveda nič ne bo rekla. Kdo se bo razgubila? Jaz si bom rekel, da si jo ti objamil. Tega si ne upaš. Seveda si upam. Je šetica še tu? Je. Vredo bo te bo pa še šetica. Je Roza še tu? Ne, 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 ne. Mislila, da si slišala njen glas. Ne, Roza je že zdavno odšla. Ah, poslala sem jo sem po računalju, ki sem ga pozdravila. Ona je Lina pozna kogo. Posila sem, da pride sem in ga odnese domov in da me v tam pošle podatke v Pariz. Ne, ne, Roze ni več tu. Čeprav se mi zdi čudno. Ona je že odšla, računalnik je pa še vedno v spalnici. Bom jo jutri vprašala, kaj je bilo. No, co je jutri? Prav imaš, ljuba, zato je jutri še dovolj časa. Praviš? Naslednjič pa meni pove, pa ti jaz sporočim podatke. Ja, ne zek, moj ljubček, res si srčko, to ti moram priznati. Zdaj si pametni razgledan. A žal, on mori, nimaš nobenega pojma, o biznisu pa še manj. Kaj pa vi, kaj s konjakom? Pa se je samo en kozarček. Ja, ja, to reče vsak. Samo en kozarček. In potem naslednji in naslednji in tako naprej. Janez, pazi na tega tvojega prijatelja. Ni za kaj, rade volje. Čuva, vi ste, kaj se znate, to je enkratno. Janez, a ti spravljiš, kako se stranski Anton, pa če pove ima tako hudo travmo? Pa ja sem. Gospod Anton, ali vas lahko nekaj poziti? Kako izvolite, tu
vašo kuhinjo in vas gledati, kako kuhate. Ja, seveda, smete, ja, kakšno vprašanje. No, jaz mislila zaradi vaše travme. Moje travme? Nič ne bi. Vem, se ne morate spomniti, ne kuhate tema. Ja, se kirajte. Tako, za ničesar si ne zapomni. Ena naloga je bila predvsem vzeti mir in računalnik in odšli domov. Midva pa sva mislila, da je tu zato, da bi pohumila. Sedaj se je pa ugnezdila v to stanovanje, kot da bi bilo njeno. Ah, pomeri se. Tomaž, Tomaž, Roza in Jasmin morata zapustiti stanovanje, preden jo odkrije moja žena. Dragi, to bo pa bolj težko. Imaš samo dve sobi, kuhinjo in tri ženske, ki so trenutno v stanovanju in se ne smejo videti. Želim ti vso srečo. Jaz gledam bom. Pa ne sedaj. Ne, te trenutno. O, pa bom šel. Ti se bojni, kakoli se tukaj greš, jaz se za to prestavim. Dimeš. Ma, mam zemlji vsaj Rozo s sabo. Vemi domov. Rozo! A za njo je bolje, da pa spi tukaj, vse je že narite domov. Dobro, veš, da to ne gre. Če se bo Rozo jutri zbudila doma, se ni često ne bo spomnila. Sram jo bo. In bo pred mojo ženo zamolčala, da je pozabila vzeti računalnik in se namesto tega raje zalila šnopsom. Rozo, nikamo ne bom Rozo. Ma daj, no. Obljubim ti, da bo to zadnja usluga za danes. No, no. Ampak to je res zadnja usluga, da veš, ne samo za danes, ja? Janez, kje je pa Anton? Še vedno v kuhinji? Ja. Dobro, grem povedati domaj, da najprej meni pripravi kaj za pozor. Ni treba, sem že jaz vse sporočil. Ljuba, nekaj ti moram povedati. Veš, Ljuba, neverjetno sem srečen, da si prišla domov. Zakaj pa to? Dolgčas mi je bilo. Hudo dolgčas. O, to me pa veseli. Čeprav sem bila odsotna samo za 2 ure. Ja, veš kaj, po prvih minutah, ja kaj pa govorim, po prvih sekundah mi je postalo dolgčas po tebi. Meni je tudi vedno dolgčas po tebi. A to je pa lepo slišati. Ja, meni je vedno dolgčas, če sem na potovanjih po tebi. Kako si šarmantna. A saj ti to veš. Ne, nisem vedel. Res ne. Mogoče sem občutil ali pa celo zaslutil. Vedel pa nisem. Nikoli mi nisi povedala, da me pogrešaš na potovanju. Ampak meni je res dolgčas po tebi, če sem na potovanju. Stalno mislim na tebe, kako si doma, gledaš kuharske nadaljevanke, razmišljaš, kako me boš naslednjič prijeti s očarljivim obrokom. In jaz moram v svet in ga vat. Na mestu, da bi podpirala svojega dragega, ljubega moža doma. Vse to delam samo zate. Pa, vem. In vse eno imam slabo vest. Zakaj? No ja, ker lahko vidim svet, ga uživam. Ampak na potovanjih si vedno pri meni. Imam tvojo sliko na mobitelu, v kočku in v denarnici. In če sem v hotelju sama, si postavim sliko na omarico in te gledam, dokler ne zaspim. Roza! Kaj pa je že nične? Veš, ženski omorni, sicer takšne situacije pogosto zavabljajo za spoznavanje drugih moških. To se mi zdi neskamno in drugavno, zlasti do moških doma. Na vse zadnje se pa urežijo vlastno meso, kajti moški to zelo dobro slutijo. In v zameni meno sami koristijo čas odsotnosti svojih žena za to, da se srečajo s svojimi ljubicami. Podli moški. Jaz jih razumem. Prav imajo, jaz bi naredila enako. In zato imam vedno tvojo sliko pri meni, tako da si lahko v Parizu in Talino vedno pri meni. Vedoč, da sem tudi jaz vedno pri tebi. Tako je, ljuba moja, jaz sem zmeraj samo pri tebi. Vem. Sicer veš, kaj te čaka, če bi se slučajno drznil. Tomaž, poslušaj! Gospod Anton, najlepša vam hvala. O, lepo. Janez, veš, kaj mi je obljubil? Nekako. Obljubil mi je, da bo zame kuhal vegetarijansko. Kaj? Rekel mi je, da zna kuhati vegetarijansko hrano. Kaj? Saj sem vegetarijansko. Vegetarijanka? Kaj pa riba na trgu? Riba je sama zdrosnila, tako so se stegnili.
hodila po začimbah na stojnici. In zakaj sem ti jo potem plačal? Tega pa ne vem. Zdel si se mi srčka. Pozneje sem jo vrnila podajalcu, kaj pa bi tudi počela z njo. Sem vegetarijanka od najstniških let naprej. Ta je pa dobra. O, ribe, gotovo bila okusna. Tako ga budila. Dobro, dobro. Z Antonom sta se torej dogovorila, da bo bodoče, ko boš tu, dvojno kukal. Normalno zame in vegetarijansko zate. Lekje pa on bo kukal samo vegetarijansko za najo. Va, boš videl, kako boš zva. Kaj pa mi manjka, sem mogoče videti bolan? Ne, ne, mogoče malo poročnjakov. A ja? Manj boš jedel, manj boš pil, manj boš bolan. Očutil se boš nebeško. Jasmin, pa kaj ti je? Tole je šele najmjo drugo srečanje. Drugo srečanje na isti dan. To je ravno pravi trenutek. Zakaj? Zato, da ti povem, kaj imam v načrtu za naju. Za naju? Za naju, oba in najem skupne stanovanje. V skupnem stanovanju? Odločila sem se, da se bom preselila. K tebi. Oh. Stanovanje je čudovito. Vse je fantastično opremljeno. Tisto sramo bo spravila, pa bo več postoje. Kaj, kaj, kaj? Oh, boš vidno, kako bo nama lepo. Samo ti in jaz. Anton bo kuhal vegetarijansko. Živela bova zdravo in živela bova dolgo, ljubček. A je s tabo vse v redu? Ja, res, pa kaj ti je? Seveda je z mano vse v redu. Jaz sem se samo odločila, da bova odslej živela skupaj. Kaj? Ja, in imela bova otroke, dragi moj. Mnogo otrok, celo otrok, pust, če hočeš. Ah, to bo rajsko, bo kičasto rajsko. To pa ne gre tako hitro, veš, jaz mi skupaj že kar na prvi večer, mislim, razumel bi, če bi bila skupaj že mogoče en ten ali pa, če bi vse preživela eno skupno noč, ampak tako. Vse to bova danes, dragi moj. Nocoj je večer velikega združenja najinih duš in teles. Kaj? Združenje v službi velike univerzuma. Univerzalno združenje. Ne, noček moj, združenje na astralni ravni. Razumem. Počasi mi postaja vse jasno. Meni pa je že jasno. Pripraviti se gre na ta veliki dogodek. Ta mi je pospraviti, da to spreša, to mi je zdaj jasno. Tomaš, Tomaš, kje si? Kaj mi je dal? Tomaš, Jasmin se moramo takoj zbaviti. Ženska je nova. Ne, veš, jaz sem takoj pobudal. Mislim, da se vedno preseliti samo to stanovanje za večno. Ne, pa ni to ljubo. Kje pa? A mi nisi mogel posvariti. Ja, kako pa, če se vse skozi bil zaklenen v bari s pijano vozo. Tomaš, Tomaš, Jasmin mora takoj zapustiti stanovanje in voza tudi. Na noben način, ponavljam, na noben način jo ne sme videti moja žena. Če ona to izve, ne bom ostal samo bez stanovanja. Če razumeš, kaj hočem reči? Razumem. Dobro. Ti boš odpeljal vozno na njen dom. Jaz pa bom poskrbel za Jasmin. Še prej pa moram v kuhinjo k Antonu in mu strogo prepovedati, da bo kuhal vegetarijansko hrano. Moja žena sovraža vegetarijance. Halo? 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 Pa gre pogledat. Kdo ste vi? Prosim, kaj je zgodilo? Danes, kdo je ta ženska? Prosim? Kdo je ta tu? To je... Janec, kdo je ta ženska? Ta tu. Oprostite, tako daleč nismo. To je moje stanovanje. Glasnica stanovanja bi lahko izvedela, kdo so tujci v njemu. O, vaše stanovanje, da ne bo počila od sneha. Hlupo smo vse, to stanovanje je Janezo. Ja! Ere, tiho! Ja. In poudariti hoče? Danes naprej tudi moje. Janez, kdo je ta subjekt v moji dnevni sobi? To je, ta je, kako naj ti povem, njo sem danes spoznal. A
Nastaja, danes si jo spoznal in sedaj je že sredi najnega stanovanja. Ja, tako je, Miškica. Veš, to je res nova zgodba. No, potem mi pa prosim razloži. Kako naj to razložim? Ko želiš, samo pošteno. Bom poskusil. Jaka, razloži stari situacijo. Ljuba, danes sem bil na mestnem trgu in sem videl njo, kako je nakupovala ribo. Jaz sem ti že povedala, jaz sem vegetarijanka, jaz rib ne kupujem. Zame je to malenkostnega pomena. Zame je biti vegetarijanka velikega pomena. Ni imela denarja, pa sem mi posodil denar, no. In ker sva takole malo prišla v pogovor, sem jo povabil še na kavo. In sva eno spila, ampak res samo eno, nič več. No, in potem sva šla, vsak po svoji poti, in sedaj je tu, da bi mi vrnila denar. A, tako. Zanimiva zgodba, zelo zanimiva. In sedaj se je kao vselila v najnodnevno sobo, ali kaj? Tega pa niti opazil nisem. Kako da ne, če stoji sredi najnega stanovanja? Vašega stanovanja? A spet začenjate? Ona je začela. Na, prosim, pomirita se. Ne, bom se pomirila. Nikoli se ne bom pomirila. To stanovanje je moje, pika. Kaj se vam glede? To je moje stanovanje. Kako se lahko da uzmete tudi kaj tako absurdnega? A saj vi niste normalni? O, vi niste normalni. Koga koza sta? Jaz koza koza sta? Kača sta? Zvršila takoj z mojega stanovanja. A že spet načinjate. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospa. Kdo pa ste? Jaz? Čitno imamo nocoj v tem stanovanju pa nekaj takšnih, ki ne vedo, kdo so. Jaz sem tu zaradi Jasmin. Mama, pa kaj ti delaš tukaj? To bi lahko vprašala tudi tebe. Kaj delaš tukaj, punčka moja? Si spet zapustila stanovanje in iščeš možnost za prenočitev. Mama, pa ne tukaj, drugi ni. Umiri se, punčka. Mama, zakaj ne iščeš? Ker te imam rada. Veste, ona to počne bolezensko. Kaj jo prime, gre na potovanja in ne pomisli, kam gre in kje bo prenočila. Vedno najde kako predpis, da pride v tuje stanovanje. Oprostite, prosim. Ha, mama, jaz nočem domov. Kaj pa misliš, italijanka? Popi. Pojdi po svoje stvari, da bova lahko šli domov. In ona to počenja vedno? Huda zadeva. Bila je zaročena. Pa jo je zapustil fant, tega nikoli ni prebolela. Bila je v posebnem inštitutu, po terapijah se občasno vračajo simptomi, proti katerim se težko bori. Če bi ji pomagalo, bi lahko preživela nekaj časa pri nas. Ne, to pa ne, to pa res ne. Kaj pa ne? Kje pa naj stanuje? Je tam, kje že je, v spalnici za goste. Ta je zasedena. Kako? Tomaš, njemu sem jo obljubil za danes večer. In zakaj je potem Jasmin o njej? Kaj pa naj bi, saj si slišala, kako je z njo. Kako pa ste sploh zvedeli, da je tu? Klicala sem jo. Se je oglasil neki moški. Zelo simpatičen glas je imel. Čeprav se mi zdi zelo neolikano, če se kdo javi na tuj telefon. Tako sem izvedela. Mami, pripravljena sem. Prav, dobro. Upam, da niste imeli preveč nevšečnosti z moje, ta malo. Seveda ne, gospa. Niti ne. Jasmin, adio.
Mami, pa si no, a kako se ne mogla storiti kaj takega? In tako smo od tite tuji milijoni. Pa kaj si ti dali mila? Ah, Jasmin, punča moja. Janis, moj ljubi dragi moj, moram se pri tebi upravići. Nisam vedela, da si tako premenila. Resno ne. Vsak drugi moški bi tako situacijo nesramno skoristil. Ne pa ti, moj ljubi dragi moj. Oh, kako sem srečna, da te imam res. Veš, jaz sem ti vedno bil zvest, če ne bi prišla domov, o tem pripetljaju nič ne bi izvedela. Ah, res si zlata vred. Vse to delam samo zate. In jaz zate. Tomaž je še zmeraj tukaj. Hvala za obisk, Tomaž. Najlepša hvala za vso pomoč pri najnih nalogah. Ni za kaj. Gospa Mirja, nasvidenje. Nasvidenje, Tomaž. Pa odglasite se še kdaj. Ma cen takako me ne bo namar, da bosta z Janezom lahko reševala rajne naloge. Bo, bo, ja. Lahko noč. Lahko noč, stavi. Lahko noč. Kaj bova pa zdaj? Po vsem tem, kar je bilo, sem postala nevajetno lačna. Si Antona povedal, da sem doma? Sem, ja. O, greva pogledat, kaj je pripravil. To bo slastno, kot vedno slastno. Upam, da bo pravočasno odpravil vegetarijansko klobaso. Kaj praviš? O, nič, nič, pravim, da bo slastno, slastno. Antona, še to je. Roza? Najlepša hvala, da je vse v redu. In? Kaj? A je moj mož povedal resnico? Je Jasmin sama prišla v stanovanje ali jo je on povabil? Resnico? Ja, od Jasmin. Od katere Jasmin? Ja, punce, ti je bila tu v stanovanju. Od tem stanovanju so bile samo medve, gospa. Ne reče, da nisi videla Jasmin in njene mame. V zvečer sem bila v obari in nisem nič videla. Enkrat se zanesiš na svoje sodelavce, potem pa to. Po vsem tem, kar se je nocoj zgodilo, bo moj mož možne nezvestobe enkrat za vse le odrešen. Se pravi, da lahko mirno grem jutri v Pariz in pripravim drugi medeni teden. Lahko noč, se vidimo naslednji teden v službi. Lahko noč, naslednji teden v službi. Thank you.